košarka v tem delu Slovenije ni ravno popularna. V bistvu se zdi, da se vse bolj centralizira v Ljubljani. Ali želite s svojim klubom kako posebej promovirati košarko in pritegnite mlade? No, jaz bi rekel, da je na tem koncu Slovenije košarka kar popularna. Vendarle, če pogledamo v slovenskem prostoru, so štirje prvoligaši ravno iz tega področja, se pravi Polzela, Šentjur, Elektra in Palaško. Mi pač poskušamo z razno raznimi aktivnostmi pripeljati čim več otrok v naš klub, kar je nekje tista osnova za prosperiteto kluba. Smo pač vezani na določeno število, na določeno populacijo, na število šol, dve osnovni šoli in pa srednje šole v Celju. To je tista baza, iz katere mi črpamo. Res je, da smo to mogoče nekoliko hendikepirani od večjih mest, vendar se pač trudimo še na druge načine, da privabimo tudi kakšne mlade zanimive tuje igralce in poskušamo čim bolj kvalitetno delati. Glede na to, da Zlatorog vseeno sodi med največje košarkaške klube v Sloveniji, kakšni so kaj načrti za letos? Morda pogojna uvrstitev v NLB ligo? Ja, to je naša tiha želja. Vendar smo dokaj realni. Mi smo v letošnjem letu postavili dokaj mlado in perspektivno ekipo z tremi starejšimi igralci. Ti mladi igralci, ki štejejo od 16 let naprej, rabijo določeno kilometrino. Mi upamo, da jo bojo v tem prvem delu državnega prvenstva tudi pridobili, vendar imperativ v tem letu ni vrnitev v NLB ligo, je pa naš nekje srednjeročni cilj v 2 do 3 letih dejansko za to ekipo, ki bo dozarela, potem se tudi vrniti v NLB ligo. Sicer se vam pa zdi, da je vaš najhujši tekmec za najvišja mesta na slovenskem prvenstvu kdo, glede na letošnje začetke sezone? Ja, tu so. Prva je vsekakor Union Olimpija, potem je to Helios, Krka, pa morda še kak klub, ki smo jim vedno rekli manjši klubi, vendar v začetku prvi rezultati kažejo na veliko presenečen, da so se vendarle nekatere stvari v slovenski košarki spremenile. Žal je pač situacija, predvsem govorimo o financah v Sloveniji, takšna, tak da se te stvari lahko dokaj hitro tudi spremenijo. Kako se vam pa zdi, da se zaenkrat vaša mlada ekipa razume z zelo izkušenim trenerjem? Jaz mislim, da imamo eno pravo kemijo, da imamo eno pravo vzdušje znotraj ekipe. Dogaja se pa tisto, kar sem prej rekel, to so izredno mladi neizkušeni igralci in včasih igrajo vrhunsko, potem pa padejo v neko zaporedje napak, ki so plod neizkušenosti in mi smo, moram reči, da bomo ustrajali na tej poti in tudi pripravljeni smo biti dokaj potrpežljivi, da pač ti igralci dozorijo.